iV oziroma po naše IV je oznaka za škode z električnim motorjem, za polno električnega Citigoa, pa tudi za tistega Superba, ki ima zalogo baterij za dobrih 60 km električne vožnje, in pa klasični bencinski motor, ki poskrbi, da lahko avto uporabljamo tudi potem, ko baterije izpraznimo. Seveda gre pri tem Superbu za izredno privlačno ponudbo za vse, ki se vozite v službo, v sosednji kraj. Vsakdanje vožnje boste po novem lahko imeli povsem tihe in čiste, hkrati pa boste brez prilagajanja odpravili tudi tiste daljše relacije. Ideja o priključnih hibridih seveda ni nova in nasprotniki recimo izpostavljajo, da je nesmotrno voziti dva motorja, zagovorniki pa jim vračajo, da je neodgovorno avto obtežiti z nesmiselno veliko zalogo baterij. A čeprav je električni commuting najprivlačnejša plat priključno hibridnega Superba, pa je z okoljskega vidika za današnji čas v resnici zanimiva že tudi bencinsko-električna hibridna vožnja, zaradi varčnosti in udobja, ki jo hibridni menjalnik ponuja. Poglejmo, kako deluje. It consists of the ordinary double clutch gearbox set, 6-speed, and e-machine. This is the ordinary double clutch gearbox, so you can see one input shaft and two output shaft. The input shaft is for the odd gears and the second is for the even gears. And everything goes to the final gear, which deliver the power and torque direct to the wheels. What is very important, there is a new third clutch key 0, which is disconnect and connect combustion engine together to e-machine and gearbox. The clutches are integrated in this small space, so it means that they are very compatible. We save the space for integration. A poglejmo en konkreten primer, kako hibridni menjalnik dela vožnjo bolj udobno. In this gearbox we don't use the ordinary starter anymore. We start the combustion engine direct with the e-machine, and then the ordinary two clutches are open and the additional new clutch is closed, and then with the e-machine we turn immediately the engine and the engine will start. Can you compare this solution to the, for example, Toyota solution, which is... Toyota use the planetary gear set. It's very simple, very robust. We use this solution because we have a Syrian hybrid, and I would say you can feel really high power and high torque. Superb je tipičen avtomobil, ki ga kupujejo podjetja. V našem konkretnem slovenskem primeru gre največkrat za SP-je. Kot so začunali pri Škodi, je na podjetje pisanih kar 82% Superbov. No, po drugi strani pa je prva električna Škoda mali Citigo, še posebej zanimiva tudi za zasebne kupce. Kot drugi avto seveda, in pri tem glavno vlogo odigra cena, kajti električni Citigo je ob upoštevanju subvencij in pa popustov od svoje bencinske sestre dražja za komaj nekaj tisočakov. A ne navdušite se preveč, kajti prav vse električne male Škode, ki so jih namenili za Slovenijo, so že razprodali. In če boste rekli, bomo pa vzeli Škodi e-Citigo enakega Volkswagna e-Apa, vas bomo spet razočarali. Tudi vsi e-Api za Slovenijo so že našli svojega kupca. No, hibridno-električni Superb je seveda v svoji osnovi superb. To hkrati pomeni, da ima lahko kristalne žaromete. Veste, iz kje izhajajo? Hibridni pogon bo na voljo tudi v novi Octavii. Kliknite. In tu je Scala, nova velika Škoda za malo denarja.